Ob prenovi je Passat CC sicer izgubil del imena in je to po novem le še CC, kar pa ne pomeni, da gre za povsem drug avtomobil. In za popolno novost niti ni bilo potrebe, ker CC še vedno ostaja zelo suveren v prav vseh pogledih. Edina hiba ostaja, višji boste zaradi nizke strehe van zlezli malce težje, to pa je tudi vse. Notranjost je prostorna, tudi zadaj bo ta MAN Premium alternativa Mercedesu CLS ponudila dovolj prostora, takšen 47 tisočakov vreden CC pa vas ne bo razočaral prav nikjer. Malce sterilna notranjost je odlično izdelana, pelje pa se tak CC zelo dobro in bolje od običajnega Passata, zlasti s tem nastavljivim podvozjem. Štirikolesni pogon pomeni, da je 130 kW nujno potrebnih, da se tako velik avtomobil solidno premakne. Opreme je tokrat ogromno, izpostavljam pa sistem Lane Assist, ki na avtocesti skrbi, da ne zapeljemo z voznega pasu. Sistem je všeč, a ne toliko zaradi samodejnega vrtenja volana, kot pa zaradi spodbujanja uporabe smernikov. Če jih ne boste vključili in boste zapeljali čez črto, boste kar težko zavrteli volan, ker ga bo CC sam popravil nazaj. Evo, deluje.